Živjo, tukaj Valentin. Govoril bom o preprečevanju korupcije. No, v Sloveniji imamo celo komisijo za preprečevanje korupcije, ki se v glavnem osredotoča na korupcijo v smislu nekega gospodarskega ali političnega kriminala, podkupovanj uradnih oseb, vodilnih ljudi za namenom, da bi se dobilo neko premoženjsko korist. In če pomislimo, kaj je korupcija? Korupcija je definirana kot neko protipravno dejanje podkupovanja, manipulacije nekih pravil in omejitev, zato da bi nekdo bil na boljšem položaju, da bi lahko potem imel večji dobiček. Glede na to, da imamo denarni sistem in da je vse povezano z denarjem, si seveda vsak želi zaslužiti čim več denarja. In marsikdo tudi investira denar v podkupovanje, v lobiranje, zato da bi dobil neko korist, da bi se mu potem ta investicija povrnila. Gre torej za neko vrste investiranje, ki pa je večinoma zakonsko prepovedano. V naši družbi imamo take zakone, pač da je na nek način dovoljeno pridobivanje denarja, na nek način pa ni. Kljub temu pa tudi z zakonsko dopuščenimi aktivnostmi lahko škodujemo drugim ljudem, živalim in naravi, kajti celoten ekonomski denarni sistem je zasnovan tako, da upošteva v glavnem interese ljudi. Kaj se dogaja z posledicami človeških dejanj, nam pa ni mar. V sedanjem času se sicer že povečuje zavedanje, da smo vsi med seboj povezani in so odvisni, da se moramo obnašati družbeno odgovorno in etično. Govori se o trajnostnem razvoju, ampak še vedno je premalo teh aktivnosti, ki bi podpirale zavedanje, da smo vsi del celote in da vsaka aktivnost slehernega posameznika vedno vpliva na druga bitja na tem svetu. Korupcija se torej začne pri temu, pri lastnem zavedanju, če dopustimo, da pozabimo na to zavedanje, da zgubimo zavedanje, da smo vsi del enosti. In vsak od nas ima um oziroma umsko zavestni sistem, ki nam proizvaja misli in čustva, ki nam jemljajo potem pozornost in na ta način potem postanemo neodgovorna bitja. Zato je korupcijo potrebno preprečevati na ravni lastne osebnosti, torej da vsak sam pazi na to, kdaj posameznikov um proizvede neko misel, ki je koruptivna misel, ki nas poskuša pokvariti, ki nas poskuša prepričati v neka dejanja, z katerimi škodimo drugim živim bitjem. Korupcijo lahko torej zaustavimo
samo na ta način, da spreminjamo lastne miselne in vedenjske vzorce. Noben zakon, nobena komisija ne bo zmogla tega preprečiti oziroma nadomestiti. Zato pozivam vse ljudi, ki želijo zmanjšati korupcijo v naši državi, da se priključijo procesu ozaveščanja lastnih miselnih vzorcev in osvobajanje od teh miselnih vzorcev, ki nas med sabo razdvajajo, ki so koruptivni. V pomoč pri tem procesu notranjega očiščevanja pa vsakemu priporočam, da se vpiše na brezplačni uvodni spletni tečaj DIP Light. Povezavo do njega pa najdete v opisu tega videoposnetka. Hvala lepa za pozornost in nasvidenje.